Pozdravljeni, danes pa želim z vami spregovoriti nekaj o čustvih in tem, kako se odzvati v slučaju paničnega napada, tesnobe, napetosti, bolečine. Ljudje smo naravno nagnjeni k temu, da kadar nas nekaj boli, kadar nas je nečesa strah, želimo hitro umiriti to bolečino. Želimo, da bi bolečina čim prej minila, mnogi vzamejo tablete. Kadar pa se pojavijo psihična napetosti, tesnoba, strah, mravljinci in se panični napad stopnjuje do omedlevice, do omotice, do hitrega razbijanja srca, je naša na nek način naravna reakcija ta, da se ustrašimo za svoje življenje, ustrašimo se, da se bo zgodilo nekaj hudega. In kar vas želim danes naučiti in k čemu vam želim povabiti je, da se na čustva in na bolečine doživljene na telesu odzovete z prijaznostjo, z nežnostjo in z sprejemanjem. Torej, ko se vam bojo naslednjič pojavile bolečine ali pa morda tesnoba v prsih, ki bo sledili mravljinci in pa napetost, se enostavno v tistem trenutku umirite. Ustavite se, če ste mogoče nekje v kakšnem javnem prostoru, pisarni, morda greste na WC ali pa se usedite in prosite, da ste malo sami. Če ste doma, se morda uležete ali usedete na vaš fotelj. Če ste v avtu, se ustavite z avtom na strani, enostavno položite roke, eno roko na srce, eno roko pa niže na trebuh pod popkom. In potem samo nekaj, naredite nekaj zavestnih vdihov in izdihov. Se pravi, vdih skozi nos in izdih skozi usta. Vdih skozi nos, izdih skozi usta. Vdih skozi nos, izdih skozi usta. To pomeni, da se v tistem trenutku ustavite v trenutku in dovolite, da vsa vaša pozornost gre v vaše telo. Ne, da želite od tega pobegniti, kar se dogaja, pač pa greste dejansko s pozornostjo v telo. In potem samo opazujete, kaj se dogaja. Opazujete te občutke, ki se dogajajo. Ali je to bolečina, ne vem, glavobol, ali je to tesnoba, občutek pritiska v prsih, ali morda ta slabost, ki gre iz trebuha navzgor v prsni koš in glavo, mravljinci. Karkoli je, enostavno samo dovolite. Dovolite tudi, da ta občutek, ki je ob tem prisoten, občutki, emocije, ki so tukaj prisotni, lahko je to strah, hud strah, skrb. Dovolite si začutiti te občutke. Enostavno bodite z njimi. Ne jih odganjati, ne se jih bati. Naše telo nas z temi napadi želi opozoriti nase. Želi nas, ono nas kliče k temu, da bi bili mi tam zanj. Da bi bili pozorni zanj. In ne k temu, da se mi od njega odvračamo, ker se nečesa bojimo. Ona želi našo pozornost. In v tistem trenutku, ko bomo dali to pozornost, ko bomo dali ta prijaznost sebi in vsem tem občutkom, se bo nekaj znotraj nas začelo sproščati. Že samo nekaj globokih vdihov in izdihov bo v naših možganih, v zadnjem delu možganov, izklopilo ta alarm, sistem alarma, sistem stresne reakcije, boja in bega. Se pravi, že samo nekaj dihov, se bo, samo z nekaj umirnimi dihi se bo ta stres izklopil. In potem dodamo pozornost in dodamo prijaznost in dodamo dovoljenje temu, da čutimo, karkoli je. Res je, da se pogosto nekaj trenutkov, morda nekaj sekund ali pa tudi minut, se bo ta strah ali pa tesnoba stopnjevala, da bo to naraščalo v nas, napetost. Ampak vi samo ostanite prisotni s tem in samo dovolite. To je tako, kot če bi k vam v naročje pritekel vaš otrok, mehen, prestrašen otrok, ker bi se porezal in bi ga bolelo. In kaj bi vi naredili?
Enostavno bi ga objel k sebi, bi ga objel, stisnil k sebi in ga začel božati. In to je to, k čemur vas kliče vaše telo. Kadar ste v paničnem napadu, v tesnobi. In to je tisto, kar takrat naredite. Bodite z vami, bodite pozorni do sebe, dihajte in dovolite, da je. In boste videli, da čez nekaj sekund, čez nekaj minut se bo stanje začelo umirati, strah in tesnoba bo začel popuščati in izzvenevati bo začel tudi vaši simptomi. Vedno je tako. Dovolite si to izkušnjo, preizkusite in potem mi pišite, kako je bilo z vami. Želim vam vse dobro in objemite sebe, objemite vaše telo, objemite vaše občutke, čustva in jim dovolite, da se izrazijo do polnosti. Vedno se bo zatem pojavil mir, vedno se bo zatem pojavilo zavedanje in spoznanje, da je vse ok. Pa srečno!